cena bo 222 tisoč evrov v Nemčiji. Zdaj pa da ti povem par posebnosti tega avtomobila. More than just cars. We built timeless icons. This 911 is a tribute to 1984, to our heritage, to one of our greatest motorsport victories, winning the Paris-Dakar Rally. No, zdaj pa tako, ravno kar smo bili priča ene vrste, pa ne ene vrste, čist ekskluzivni predstavitvi avtomobila, ki ga vidiš za mojim hrbtom, to je ena prav posebna 911-ka. Porsche jih bo, pazi, naredil samo 2500, gre torej za izjemno limitirano serijo, tudi ceno že vem, cena bo 222 tisoč evrov v Nemčiji. Zdaj pa da ti povem par posebnosti tega avtomobila. Če se osredotočimo na gume, vidiš, da so to posebne off-road gume. Porsche celo prav, da je razvil prvo športno off-road gumo na svetu, kakor vidiš, je tukaj lufta malo več kot pri običajni Carreri. Namreč tale 911 Dakar bo odpodna oddaljena 8 cm več. Centimeter dodajo gume, 4 cm doda podvozje, pa dodatne 3 cm, da pol pridemo na tistih 8, je pa pol to, da se le kariserija lahko dviga pa spušča. Pogon bo štirikolesni, za osnovo je Porsche vzel Carrero GTS, torej to velja za pogonski sklop, bremze, zavore, keramike tukaj ne boš najdel, keramika s prahom, s peskom, s kamni, z offroad vožno, pač preprosto ne gre dovolj skupaj, da bi bilo to smiselno na tem avtomobilu. Drugače pa avto, mislim, precej posebno za pogledat, ampak tale, niti ne toliko, kot ta na drugi strani, obrn se na okrog. To je pa zdaj ta prav omaž izvirniku, tisti Carreri iz leta, se mi zdi, da 84, ki je zmagala na reliju Dakar. Poglej to številko, 953, to je ime tistele tamle zadi, mogoče, če jo vidiš parkirano, ti bom kakšen shot noter dal, da boš vedel, zakaj gre. Kupci si bodo umislili lahko enako poslikavo, pa tudi izbiral boš lahko številko od nič do 999. Gledam zdaj informacije, če sem kaj pozabil. Mal spremenjeni oziroma vzdržljivejši, bolj tap so zračni filtri, zaradi pač vsega prahu, ki bi ga avto utegnil srečati, čeprav iskreno. Se mi zdi, da kot collector item bo ta avto bolj po garažah, pa da se ne bo vozil toliko po offroadu, kakor so kazali na tistem predstavitelnem videu. Spredi so 20-ke, zadi 21-ke. A ja, pa še ena zanimiva stvar. Tele offroad gume, ne, Porscheji inženirji trdijo, da na cesti niso nič glasnejše. To je kar težko verjeti kot navadne zimske gume, ker tole so orang kramparce. Vsake tok časa je prav, da pride kakšen Porsche, ki je malo drugačen, da ni uno basic, 4S, turbo, pa tudi konc koncu GT3, da je nekaj, ki rečeš čak malo. A jaz prav vidim, dvigneno Carrero, namenjeno, nam reku relijo, ampak offroad vožno. Ej, sam še par stvari sem ti pozabil povedati. Se mi zdi, da so kar ključne, mislim, glede na to, da govorimo o performansu in tako naprej. Pogonski sklop, se pravi, za osnovo so vzeli Carrero GTS, to se pravi, kako je to 380 konjev. Zdaj pa prva zanimivost, ne. Ta avto na teh gumah na Nürburgringu dosegel podoben čas kot GT3, ali pa mogoče 996. In any case, avto na teh balonastih gumah tok hitro okrog ringa, drugač pa končna hitrost omejena na 240 km na uro, valjda zaradi gum, v offroad programu omejena na 170 km na uro, bucket seats, to se pravi školjkasti sedeži, so serijski, če pa ti zbereš dodaten, kako se že imenuje, rally offroad paket ali nekaj takšnega, pa dobiš zraven še roll cage, pa gasilni aparat, pa se mi zdi, da je to to. V glavnem čist odbit avto, človeku se škoda zdi, da bo omejen na 2500 primerkov. A ja, pa zadi, ne, nobenih sedežev. To je cvajzicer, dvosedežna 911-ka. Alcantara na volanu, Alcantara na školki. Sem vesel, da sem imel priložnost biti na njegovem razkritju. Veš, jaz da le ta video snemam, preden sploh še lahko to komuniciram, en tak strok embargo imamo. Težko je držati ust. Oooo, poglej ta napis, poglej to. Le na spodnem delu armaturke, poglej. 911 Dakar. Poglej to, nič. To se pravi, avto predserijski, tega niti kupet ne boš mogel. Nač, tok na hitro v enem zelo posebnem avtomobilu, ki ga najbrž na cesti ne boš nikoli videl. E, sam še to ročnega menjalnika tukaj noter ne boš najdel. Avtomatika, oziroma doppelkupplung, dvojna sklopka. In to je to. Mater. Lej, še grafika ima offroad gume, lej to. Daj poglej kolesa. Dobro zlija, ne? Drugač pa lej, se veš, 911 klasika. Ok, to je to.